sigurno ne moramo biti zadovoljni rezultatom. Nekako smo pričakovali pritisk Mariborčane. Vemo, da imajo izredno širino, dober igralski kadar. Mi smo se temu primerno pripravili. Na začetku smo sicer hitro povedli, na kar smo nekako popustili v sami zbranosti, naredili nekaj manjših napak, kar so domačini sigurno izkoristili. V tem segmentu so izredno nevarni. No, kolikorkoli smo do polčasa izvlekli 2-2, v drugem polčasu je bila pa slika sigurno drugače, čeprav je začetek bil za nas nekje 15-20 minut zelo betavn. Bilo je tudi nekaj sumljivih oziroma nekaj kriterijev bilo čudnih pri nam, tako kot pri Mariborčanih. Mogoče bi se tekma drugače razvijala, če bi bil njihov igralec, ko bi bil zadnji izključen. Po drugi strani pa so tudi oni imeli nekaj situacije, ko bi lahko sodnik se drugače ločil, ampak kakorkoli, Mariborčani so na koncu izkoristili dobro fizično pripravljenost. Mislim, da smo popolnoma zasluženo zmagali, da smo skozi celo tekmo dominirali. Res pa je, da smo v prvem polčasu naredili tekmo zanimivo za gostujoče moštvo. Tako rekoč, iz nič so dvakrat zadeli, tu nismo bili zbrani in to se nam ne sme zgoditi. Definitivno je to popolnoma dovolj, kar je bilo danes v prvem polčasu, v drugem polčasu pa popolnoma jasno z našo ofenzivo, z spremembo malce postavitve, zaslužena zmaga, katera bi bila lahko, če ne bi bilo te nezbranosti v prvem polčasu, tudi višja.